En lep dober dan iz Evropskega parlamenta. Za nami je pester teden, ki se je začel v precej razgretem ozračju. Vroča razprava je namreč tekla o šengenskem režimu. Ministri za notranje zadeve nekaterih držav hočejo enostransko spreminjati šengenski režim mimo že sprejetih odločitev Evropskega parlamenta. Vendar pri tem v prvi vrsti ne gre za prestiž med inštitucijami, ampak za mnogo več, za že dosežene standarde svobode gibanja. Mi bomo glede tega zavzeli načelno stališče. Vsako od tem, ki smo jo obravnavali, bi si zaslužila nekaj posebej pozornosti, a sem prisiljen napraviti kratek izbor. Mimo gospodarskega upravljanja ne moremo. Proračun, davki, izdatki, zategovanje pasu, fiskalna pravila, gospodarska rast, to so pojmi, ki so bili včasih rezervirani za ekonomiste, vsaj na evropski ravni. Danes pa Evropska unija prerašča zgolj politično skupnost, v ospredje prihajajo fiskalna skupnost, celo unija bank, predvsem pa postaja prostor skupnega gospodarskega upravljanja. Številne evropske države so v minulih letih in desetletjih povsem izgubile nadzor nad svojimi financami in to danes škodi vsem nam. Zato je potreben večji nadzor. Predlagani zakon prinaša več pristojnosti komisiji, da temeljito pregleda finance v članicah. Odpori evroskeptikov z skrajne leve in desne so seveda ogromni. Razlogi, zakaj ima Evropska unija v svetu vse več nasprotnikov, so v njeni potencialni moči, ki bo prišla do izraza takrat, ko se bo otepla krize. Delež Evropske unije v svetovni trgovini je že danes večji od 1/5. Če postane še močnejši finančni akter, potem je jasno, da se marsikomu tresajo hlače. Menim, da so predlagani ukrepi komisije dobri in nujni. Odkar sem v Evropskem parlamentu, smo sprejeli ogromno mehanizmov, ki bodo v prihodnje zagotovili transparentno in pošteno delo. O proračunu pravzaprav nenehno razpravljamo. Evropske ustanove so se vključile v varčevanje v prihodnjih letih, tudi same. 70% sredstev v sedanji proračun prispevajo države članice. To bi lahko prepolovili, če bi lahko imeli lastne vire. Ampak imeti moramo več poguma za uvedbo alternativnih virov. Gre za evropske obveznice in davek na finančne transakcije, morda tudi evropski DDV. Vsekakor bi morali v prihodnje ukiniti privilegije, kot je denimo angleški rabat, ki je še vedno del proračuna. Z velikim zanimanjem čakam Evropski vrh konec tega meseca, po njem bomo vedeli več, kakšni so nameni Evropskega sveta in članic. Še beseda dve o predlogu za večjo varnost potrošnikov. Eden se nanaša na mleko za dojenčke in hrano za ljudi s posebnimi zdravstvenimi potrebami. Cilj sprememb je, da bodo etikete in oznake točne, jasne in enostavno razumljive. Parlament se še zavzema, da v zakonodajo vključijo tudi pravila o označevanju vsebnosti glutena. To bi zelo pomagalo vsem, ki imajo celiakijo. Zahvaljujem se vam za vašo pozornost in lep pozdrav iz Strasbourga.